Zdaj, kaj boš moral narediti? Lej, ti, jasno, moraš doma delati, žena te ne tretira kot zvezdo, ampak te tera, edino pravilno, bravo, žena, dajmo aplavz za ženo, tako mora biti, brez popuščanja, da se ne poleniš. In zato boš mogel, jasno, moral obesiti tele brisače, ampak moraš pa vmes tudi vaditi za nov nastop in boš v eni roki imel mikrofon in pel. Ja. Ja. Vi doma... Ni važen, v kateri roki ima mikrofon. Ni važen, lahko ga tudi menjaš. Katero roko lahko delaš, pazi, ampak moraš samo z eno roko obešati. Lahko ga vržeš in vmesek in pa ga primeš z drugo roko. Aha. Če ti pade po tleh, boš plala. Ja, ampak doma tisti, ki boste podirali, vzemite kuhovnico na mikrofona, ampak pomembno je to, da obešaš samo z eno roko in zraven tudi poješ. Okay. Ja, okay. Meli smo se, kaj bomo peli, znaš, je treba delati? Jah, mislim, delam je že tako, ampak mogoče bi se ti umil delo, malo problema, ampak se stati skozi delati. Treba delati, je treba delati. Adi Smolar ne bo zameril, ker ve, da gre za nekaj večjega od sebe in od vseh nas, to je VIP rekord. Si ready? I'm ready. Si ready? Band bo naredil mali uvod in ko ti rečem, pazi zdaj. In gremo! Zdaj, roko! Prav, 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 alo, alo! Bravo, druga! Brisača je že gor! Vaš vas! 40 sekund, 40! Ajde, ajde! Mal bi lahko razpo srlo, ne? Je treba delati! Bravo, počasi pa garati! Ena, deše! En, dva, tri, opa, opa! Pet! Mal je bilo hiter, žirija, samo povejte, smo imeli 40, smo imeli, aha, 30 sekund, vadili smo na 40, ampak 30, koliko jih je bilo? En, dva, sa že prešli. Pet. Bravo, pet odlično. Pet brisač v 30 sekundah. Noro, sicer niso razprostrte, ampak gledaj, super ti je šlo. A ja. Si zadovoljen? Ker sem šel jaz tole probat, sem obesil eno v 30 ja. Sekundah. No, pa sem jaz zadovoljen, evo, če sem videl premago, ja. Kaj bi že v keglanju prej. Ja. Pa še roza je. Glejte live vsako soboto ob 20 na Pop TV. Ter kadarkoli in kjerkoli na voju. Pika si.